Ko se odpravimo na dopust, si želimo, da bo ta čim lepši in takšen, kakršnega smo si zaželeli in plačali. Vkolikor dobljeno ni enako pričakovanemu, je razočaranje seveda veliko. Zato je prav, da se pravočasno seznanimo z našimi pravicami in možnostmi. O tem bomo govorili z današnjim gostom. Z nami je Matevž Kmetec, pravni svetovalec Zavoda PIP. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, kakšne so pravice potrošnika, kadar obseg ali kakovost storitev, upravljenih storitev dejansko bistveno odstopa od plačanega? Te pravice so odvisne od tega, koliko in pa kakšno to odstopanje je. Omenili ste bistveno odstopanje, vkolikor res gre za bistveno odstopanje, potem smo lahko upravičeni celo do celotnega povračila kupnine za turistični aranžma. Kakšen postopek reklamacije posvetujete? Zelo pomembno je, da grajamo napake oziroma pomankljivosti potovanja na kraju samem in to takoj. V tistem primeru bo turistično osebje, bodi si na recepciji ali hotelsko osebje, oziroma organizator potovanja ali lokalni predstavnik turistične agencije, odvisno od dopusta, bodo storili vse v čim krajšem možnem času, da pomankljivosti odpravijo. In če so pomankljivosti odpravljene, potem bo dopust takšen, kakršnega smo pričakovali. Kaj pa v primeru, da te pomankljivosti niso odpravljene na kraju samem? Potem pa moramo v roku 2 mesecev, ko se vrnemo iz potovanja, vložiti pritožbo zoper takšno potovanje in vložiti oziroma podati svoj zahtevek. Zraven zahtevka pa seveda priložimo dokazila, zato poskrbimo takrat še na dopustu, da fotografiramo te pomankljivosti oziroma pripravimo nek zapisnik pomankljivosti. Kaj lahko zahtevamo dejansko v pritožbi? Največkrat bo šlo za manjša odstopanja od predvidenega in obljubljenega potovanja, zato pride največkrat v poštev sorazmerno znižanje cene turističnega aranžmaja, tako da zahtevamo določen odstotek znižanja in pri določitvi odstotka si pomagamo z tako imenovano frankfurtsko tabelo, ki primeroma navaja, za kakšne pomankljivosti se lahko zahteva določene odstotke znižanja. Zdaj, ta tabela je sicer oziroma ni zavezojoča, je pa res, da priznana strani oziroma priporočena strani turistične zveze Slovenije in zato jo agencije po večini upoštevajo. Nam lahko morda navedete nekaj primerov iz te tabele? Recimo, da je objekt preveč oddaljen od tega, kar smo se dogovorili, potem lahko zahtevamo znižanje tam od 10 do 25%. Vkolikor recimo nastanitev nima balkona, pa smo plačali in je bilo tako obljubljeno, lahko zahtevamo pač odvisno od letnega časa 5 do 10% znižanja aranžmaja. Tako kot ste povedali, pri tem pa seveda moramo biti pozorni tudi na rok, da ga ne zamudimo. Tako, to pa največ 2 meseca po tem, ko se vrnemo. Najlepša hvala. Hvala za povabilo.